Mogoče bi samo še eno stvar, zdaj smo v tem pomladno-poletnem času, pa ima veliko ljudi alergije na cvetni prah. A nam malo še poveš o ozadju alergije, kaj se dogaja? Alergija kaže na to, da si alergičen na nek odnos, na neko osebo, ampak ker nisi mogel tega odnosa pa te osebe spremeniti, ker nisi imel vpliva na to, si mogel alergičnost prenesti na nekaj druga. Recimo pri delu, ker kot učiti laiko dihanja, tudi veliko delam z alergijami na recimo cvetni prah, ko gremo v analizo, se vedno pokaže, da je oseba bila v močni travmi v obdobju spomladansko-poletnega časa. In je takrat, ko je imela močno čustveno stanje, je bilo v zraku veliko cvetnega praha. In potem je povezala, in pa pride do tako imenovanega Pavlovega odziva, to je ta pogojni odziv, Pavlov je bil ta ruski znanstvenik, ki je proučeval vedenje in je ugotovil, da pač, če pozvoniš pa daš psu hrano, bo po določenem številu ponovitev, če boš pozvonil, bo pes odreagiral, kot da je dobil hrano, čeprav je ni dobil. To je Pavlov odziv. Sicer Pavlov je tudi dal še manj popularen del, ki ga običajno ne govorijo, in to je, da je povezal zvonček pa palco, in ko je pozvonil zvončkom, je psa natepil s palco in je Pavlov gotovo po parih ponovitvah, ki jih je bilo manj od unih za hrano. Ko je pozvonil s palco, je pes šel v močno anksioznost, ker se je stisnil, ker je pričakoval, da bo zdaj bil pa tepen. In ko je pa dal istem psu oba, da je enkrat pozvonil, pa me dal jesti, drugič je pa pozvonil, pa ga je natepil, je ustvaril pa paralizo. Spravo, da je pes, ko je zaslišal zvonček, je utrpnil in ni mogel nič narediti. In ta Pavlov odziv je pred alergijo na cvetni prah. Recimo, ko je oseba v obdobju, ki je bil povišen cvetni prah ali pa katerikoli drug alergen, imela močno čustveno stanje, ki ga pa ni mogla razrešiti. Ali ga ni mati pomirila svojo umirjenostjo, ki je jasno ni bilo, je pa prišel do tega Pavlovega odziva, da ko je povišen cvetni prah, pride do povišene telesne reakcije, kot da se starša ločujeta, čeprav sta se ločevala 20 let nazaj, ko je bil recimo v 6. mesecu, ki je bil povišen cvetni prah, in je otrok bil par mesecev v močnem čustvenem stresu, ki ga ni mogel dati ven nobenem, ker ni nobenega takega bilo, da bi ga pomiril, ne mame, ne očeta, ne tete, ne strica, ne stare mame, ne detka ali pa kogarkoli druga, saj ne v zadostni meri. In potem pride do tega Pavlovega odziva, da ko začuti, da je povišena raven cvetnega prahu, pride do telesne reakcije na ta prah, ki mu pa reče, da ima alergijo na to. In enako je za jagode, pa za en kup stvari. Čeprav dejansko se pa vedno pokaže, da si alergičen na nekoga ali na nek odnos, ne pa na tisto stvar, ampak si projiciral alergijo na osebo, na katero, ki je nisi mogel dati ven, si jo pa povezal z nekim drugim vzvodom in pa si postal alergičen na tisto, ne pa na tisto, kar bi v resnici bil alergičen. Kaj pa alergija na mačke? Kaj je pa kakšna travma z mačkami? Ne. Pri alergiji na mačke je, da so osebe alergične na mačje vedenje. Ki je pa verjetno zelo manj. Mačke imajo zelo nizko senzorno-motorno amnezijo, ni tako? Ja, pa zelo visoko imajo pa neodvisnost. Se pravi, če boš ti z mačko gledal ravno, bo mačka šla. In zdaj, če ti po logiki, če bi s človekom gledal ravno, bi mogel tudi človek oditi. Pes je recimo obraten. Pes ostane, mačka gre. In zdaj, nekdo, ki ni mogel oditi iz odnosa, čeprav bi moral oditi, je alergičen na mačje vedenje, ker mu mačka predstavlja tisto, kar bi on mogel narediti, pa ni naredil, zaradi takih ali pa drugačnih razlogov.
Ali pa, če bi pa nekdo mogel biti bolj zvest, pa ostati z nekom, tudi ko so stvari težke, takim grejo pa na živce psi. Ker pes je pa pretirano navezan na gospodarja, pa pes ostane z gospodarjem ne glede na to, koliko je hudo. Mačka pa ne. Mačka reče, ajdi bog, pa gre. In zdaj, ne pomeni nujno, da si alergičen na psa kot na pasjo dlako, ampak ti grejo psi na živce. Ne maraš psov, si cat people ali pa dog people. Ne? Iz tega, seveda, to, kar govorim, so običajne, v glavnem, vedno so lahko tudi seveda izjeme, ne? Ampak ko sem delal z ljudmi, ki so imeli te alergije, pa smo pa šli gledati, kaj točno je bilo, si vedno videl eno z drugim in ko se to 10-krat, 20-krat, 30-krat pokaže za enako pri ljudeh, ki nimajo nobene veze en z drugim, ne ve en za druga, so različno stari, živijo na različnih kontinentih celo, pa vidiš, da nekaj je v tem. In zdaj pa, ko se taka oseba, ko spremeni svoje vedenje in postane bolj kot mačka, da če ji ustreza v nekem odnosu, je tam, če ji ne ustreza, gre, seveda znotraj človeške prilagoditve, potem alergijo na mačjo dlako čudežno zgubi. Pa. Ne? Ampak ne izzveni, ne? Ne, čim nekaj izzveni, to pol takoj pove, da je oseba, ki je težava izzvenela, je v bistvu zdvignila senzorno motorno amnezijo ali jo pa imela dovolj dolgo, dovolj močno, da je izgubila občutek, da ima težavo. Težava je ostala, ona pa dobi iluzijo, da težave ni več, ki se pa seveda pol kasneje pojavi na drugem mestu ali pa v drugem času na enakem mestu, ampak v višji jakosti in pa da rečejo, spet je prišla nazaj, čeprav v bistvu dejansko nikoli ni šla stran od tebe. Sprav ti praviš, najbolj se bojte tega, ko rečete, da je nekaj izzvenelo. Ne bojte, ampak to, če slišite to, da govorite to, vam je to lahko že indikator, kje je dejanski problem. Bat je zdaj, to je že pretirano, ampak vsekakor pa je to, da je nekaj izzvenelo, zelo podobno, ko rečemo, da je nekaj slučajno. Pomaga nam reči, sej ne morem nič, ali pa sej je dober. In pa greš lahko po starem naprej, ampak če živiš narobe, po starem narobe, dlje časa, ko boš tako živel, bolj bo narobe in v določeni točki se bo sesulo, ker ne more, to je kot gospodarstvo, kot partnerski odnos, kot vse.